Golica tjup lestvica. Golica tjup lestvica je lestvica najbolj frišnih videospotov, ki so nastali v sodelovanju s produkcijsko ekipo televizije Golica. Kako lahko glasujete? Hitro se povežite s svetovnim spletom in poiščite kanal Golica tjup. Mesto, ki ga zaseda videospot na lestvici, je odvisno od vaših ogledov. Tisti videospot, ki bo imel največ vaših ogledov posameznem tednu, od ponedeljka do nedelje, se bo na lestvici zavihtel na najvišje mesto. Tisti pa, ki bo imel najmanj vaših ogledov, pa bo z lestvice Golica tjup izpadel. Nadomestil ga bo nov predlog. Poglejmo, kateri videospot je nov predlog tega tedna in koga ste si v preteklem tednu ogledali največkrat. Teden je spet na okoli in čas je, da se posvetimo Golica tjup lestvici. In seveda, takoj na začetku bomo kar rekli bobu bob in se od nekoga poslovili. Tokrat so to užigovci in njihove punce ali, če smo čisto natančni, naslov skladbe je Moje punce. Zelo jih bomo pogrešali, ampak še vedno jih bomo radi poslušali in gledali ob kakšni drugi priložnosti. Ob tem pa prihajajo na lestvico čudežni dečki in njihova že skoraj da uspešnica Ne obsojajte jo. Tako kot pravijo čudežni dečki, ne, nikogar ne bomo obsojali, to bi bilo čisto na zadnjem mestu oziroma pravzaprav se tega sploh ne sme početi. In zato mi gremo kar lepo na deveto mesto naše Golica tjup lestvice, tukaj pa je Robert Smolnikar trio in Srečno, srečno. Srečno, srečno, naj bo več velja kot zlato, saj če srečo imaš, ljubiti znaš. Primem te za roko, piljem te pod goro, kjer spoljubiti čaram pravljico. Včasih so rekli, ko bo lunca z neba zasijala, midva bova šla na pot, ampak tokrat ne bomo šli nikamor, ampak si bomo kar privoščili en delček ansambla Lunca in Tvoj dotik. Tvoj dotik si želim, veš po njem hrepenim, če me rada imaš, res lahko se mi predaš. Tvoj dotik si želi, kdaj lahko ga dobim. No, gremo iz štajerskega konca še malo v dolenjske kraje, tam se nahaja ansambel Divja kri in Če bi mi dala. Še vedno zelo poskočni in igrivi, tokrat na sedmem mestu. Žal mi je mala, da nisi mi dala, da nisi mi dala cifre za spomin. Žal mi je mala, da nisi mi dala zdravila za solze moj bolečin. Če bi mi dala, če bi mi dala, ne bi okoli tamo kar tako. Če bi mi dala in ne bi čakala, že smo pri šestem mestu Golica tjup lestvice in tukaj so dekleta, ki bodo nastopila tudi na veliki zabavi na Golici. Se veste, govorimo o tisti zabavi z Golico na Golico, ki bo že prihodnjo nedeljo in upam, da vas vidimo tam. Metri do polnoči in nasmeh ne gre nikoli iz mode. Tudi takrat nasmeha nikar ne pozabite doma. Nasmeh ne gre nikoli iz mode, ne dela ne gorja in ne škode, z nasmehom na obrazu boš
smeh nikoli te ne postara, le lepe ti trenutke pričara, če razmenuj smejal se boš, ne bo ti žal. Že smo na sredi naše Golicati v Preslice na petem mestu, kjer se nahaja, ja, gospodič, lahko bi mu tako rekli, ker je večno mlad in vsako leto izgleda bolj. Bolje, mogoče tudi zaradi tega, ker vsako leto kar za nekaj tednov odhiti v tople kraje. O Wernerju seveda govorim in klapi Lavanda ter skladbi Tam nekje. Tam nekje, kjer joče se nebo, je nekdo, ki tebi sodil bo. Če dalje bolj se povzpenjamo po naši lestvici in na četrtem mestu ansambl, ki je pred kratkim posnel video spot za skladbo, ki res naježi kožo. In marsikoga spomni na kakšno ljubezen, ki jo je pustil za sabo, pa mu je zdaj žal za to. Ansambl Petra Finka in ozri se še enkrat. Nič ne šteje lik spomin, ne postara se ljubizne, ne ove mile malo skrita je. Le še prva tri mesta so nam ostala in jam, ta tri mesta so tista najbolj vroča. In zelo vroči so tudi fantje, ki se nahajajo na tretjem mestu. To so poskočni muzikanti in njihov romantičen valček ali balada Ne veš. Ne veš, ne veš, da sem ti lagal. Sem spoznal. Zdaj pa je čas, da postanemo nekoliko bolj poskočni, nekoliko bolj poletni in razigrani. Se veste, zdaj, ko se temperature končno nekoliko bolj dvigajo oziroma so že res zelo, zelo poletne, pa še tudi kakšna melodija, da zraven človek malo zamiga, v kopalkah mogoče, zakaj pa ne. In na tole skladbo bi se dalo plesati tudi v kopalkah. Malo nora sva in skupina, zakaj pa ne, na drugem mestu. Priznajva si, da včasih malo nora sva. Praviš, da z menoj lahko dotakneš se neba. Daj, priznajva si, to bi uspešen piroman, ko predaš se mi, ko čutim tvojo dlan. Zdaj viš tam. Ma draga si zato, da nora sva vsak dan. O, tata mala vas je čisto zmešala. Ja, in zato tudi prepričljiva zmaga skupina Skater. Ja, odlični so, kaj lahko rečemo drugega, odlični za kakšno poletno zabavo in res njihova zmaga je prepričljiva. Kaj se bo zgodilo do naslednjega tedna je odvisno predvsem od vaših klikov, zato pridno klikajte, pojdite na Golicatube lestvico oziroma na Golicatube kanal in odkrili boste marsikaj zanimivega. Barbara Pirh vam želim vse dobro, veliko sončka, veliko dobre volje in predvsem veliko norosti. Srečno!